Živjo, sem Taja. Življenju bi rada postala radijska voditeljica ali TV voditeljica. Čas je za moj prvi intervju in intervjuvala bom Rozo. Tudi meni je všeč javno nastopanje. Imate kakšen nasvet za me? Po mojem ga nimam, ker sem kar tako nekako se zgodil, da sem začel nastopati. Pride z leti, da imaš manj treme. In vas je že kdaj zvilo na odru? Imate kot igralec veliko treme? Če imam občutek, da zna iti kaj narobe, pa imam tremo, če pa znam, pa sploh nimam več treme. Kdo vas je pa navdušil za vse to, kar počnete v življenju? Lik ljudi pa na ključi, kar nekako se je zgodil, počas se je dogajal, ne? Kaj vam je pa ljubše, pisanje pesmi ali igranje? Ja, rajši pišem tako, da sem lepo doma na toplem, pa si izberem čas, kdaj pišem, ne, ko igrati je pa treba zmeri, kadar si, mislim, točno ob določeni uri, moraš biti dobre volje pa pripravljen, tako da rajši pišem. Kje pa dobite navdih za vse svoje pesmi? Najbolj pa se mi zdi, ne, recimo, če hodim, če se s kolesom vozim, tudi z avtom, skratka, če se nekaj premika, se mi zdi, da je lažje. Kdaj pa je najboljši čas za pisanje? Ja, takrat, kadar je veliko časa, kadar ni panike, da je treba na hitar nekaj narediti, ker imam veliko časa, da lahko popravljam. Ne? Zakaj ste pa pustili študij? Sem bil malo len, pa sem nekako mini... tako, druge stvari sem si želel delati in mi je zmanjkalo časa za študij. Vesela sem, da sem tik pred kulturnim praznikom spoznala igralca, prevajalca, dramatika, pesnika, kulturnika, vse v eni osebi. Roza je zakon. Čau.